Žena je vzela širakl, ga premlatila in ko se je zbudil, ga je še obtožila, da sploh ne ve, kdo ga je. Šlo je pač za čim več nakopati v čim hitreje. Neke božičnice niso dobili, pa neka plača in tako, pa ker so bili pač navajeni. Čas je, da tudi na Zasavskih novicah začnemo s podcasti. To je danes moderno, zanimivo in videli bomo, če vam bo všeč. To boste namreč presodili vi. Povsem smiselno pa je tudi, da čisto prvi podcast, ki bo objavljen pri nas, začnemo z kustosinjo, dolgoletno kustosinjo, ki Zasavje pozna v svoj najožji bit. To je Jana Mlakar Adamič. Več kot 200 let rudarjenja v Zasavju je že za nami, oziroma zadnja leta se niti ne rudari pravzaprav več. Kako se je vsa ta zgodba začela? Včasih si težko predstavljamo. Zasavje pa seveda temelji na rudarstvu. Ja, seveda, rudarstvo je tista rdeča nit zasavska. Začelo se je pred več kot 200 leti. Premog so poznali že preden je pač industrijska revolucija plusknila tudi v te dežele. No, ampak z industrijsko revolucijo je premog dobil neko novo veljavo. Prišli so podjetniki, ki so pač odprli rudnike v Trbovljah, Hrastniku, v Zagorju in temu je kaj kmalu sledila tudi masa ljudi, ki so se pri rudnikih zaposlovali. To so bili sprva neki odvečni kmetje, nekateri so prišli tudi od bolj daleč. Delo v rudniku je bilo, zdaj govorimo tam 1830-40, ne, in tako. Delo v rudnikih takrat je bilo v bistvu zelo nevarno, če tudi so bili mogoče samo dnevni kopi ali pa neke jame, brez pravega orodja in tako naprej. Šlo je pač za čim več nakopati v čim hitreje, ne. Potem se je ta kapital privabil večje podjetnike. V Zasavje je prišla Trboveljska premogokopna družba, ta je v 10 letih konsolidirala vse zasavske rudnike in potem pod svojo taktirko krojila nadaljnjih mnogo let življenje v Zasavju. Ta premog je povzročil to, da je sem prišla, kot sem že rekla, masa ljudi in na sredini 19. stoletja je bilo to prvo in edino res industrializirano območje današnjega slovenskega ozemlja. Seveda tukaj zraven pride tudi nova sorta ljudi, to je bil proletariat. In ta je potem bil tisti, ki je naslednjih x let tudi v Zasavju prevladoval. Smo mogoče preveč še vedno na rudnik povezani oziroma še kar govorimo, rudnik to, rudnik ono, pa ga že res kar nekaj časa ni. Ni od teme, vsaj v mojem službovanju, recimo v muzeju, ni bilo teme, pa je bila to lahko kultura, lahko karkoli, ne, ni bilo teme, da se ne bi na nek način tega rudarstva dotaknila. Vendarle je bil generator vsega življenja in vsega dogajanja v Zasavju, ne. Po odprtju rudnika so se takoj začele pojavljati tudi tovarne, logično, rudnik je potreboval podporne dejavnosti ali pa porabnike premoga. No in potem, ko je bila železnica speljana tukaj ob Savi, mimogrede, to je bilo menda edinkrat, da je šla kaka prometnica skozi Zasavje, neka prometna os. Še danes hvala, a ne? Še danes hvala, ne. In zgradili so jo kljub temu, da je bila to dražja varianta od načrtovane, samo zaradi rudnikov. No in potem, ko so se tem rudnikom pridružile še tovarne, se je res začelo življenje odvijati po nekih drugačnih smernicah in ta masa ljudi je živela neko svoje specifično življenje, ne. Zaposlenih pri rudniku je bilo vedno v bistvu zelo veliko, ne. Pa še tovarne zraven, ki so bile povezane Plus z še rudnikom, tovarne ne? zraven, seveda, ne. Zdaj, če samo o rudniku rečem 1889, je bilo 3000 ljudi že zaposlenih pri rudniku, od tega jih je 2100 tudi stavkalo. Istega leta, ne. No in potem je ta številka v bistvu samo še rasla do krize po prvi svetovni vojni, pred letom 1934 oziroma še malo prej, je bilo že 8000 zaposlenih. Te številke so bile ogromne. A to je bil takrat tudi razcvet rudnika? Ja, takrat je bil v bistvu razcvet, leta 1929 je bila neka kulminacija, takrat so nakopali tudi največ premoga, to je bil tisti znameniti 1 milijon ton, ne. In 8000 zaposlenih.
Govorimo o vseh 3 krajih. Ne. Potem je prišla pa ta huda ekonomska kriza, ki se je 29. leta začela v Ameriki in potem počasi prišla, ali pa bolj na hitro, v Evropo tudi. Ne. In začelo se je odpuščanje. Te krize je najbolj poznana zdaj, ne, po gladovni stavki leta 1934. No, takrat je izgubilo delo približno polovica vseh, ne, se pravi še cirka 4.000 ostalo zaposlenih. Ne. No in potem je ta številka nekako vztrajala do 2. svetovne vojne. Po 2. vojni imamo pa spet nek počasen vzpon, tam nekje okrog 5.000 se je sukala ta številka ves čas. No, potem pa, ko je prišel pač ta zakon o zapiranju rudnika, oziroma že prej v 90. letih, z modernizacijo se je pa številka začela zmanjševati. Zakaj pa so zapirali rudnik? A je zmanjkalo kolma ali je bil, prej ste omenili, da je bilo kar več razlogov, ne? Ja, v bistvu je bilo več razlogov. Že v 60. letih se je v bistvu vedlo, da ta premog da ni neomejena količina tega premoga, ne. Poleg tega so bile tudi to pridobivanje premoga je bilo prilično zastarelo. No in potem je bila leta 1968 postavljena termoelektrarna 2 z namenom, da se pač porabi tudi ta premog, ki je bil slabše kvalitete. In to je nekako podaljšalo rudniku življenje za v bistvu 50 let. Ne. Se pravi, malce umetno so podaljšali zgodbo rudnika? Majčkeno umetno, ampak to je bil socializem in to je bilo rudniki so bili državni, ne, in to je bilo državno vodeno. Ne. Zdaj, da ni bilo nekih posodabljanj že precej prej, je deloma razlog tudi v tej znameniti stavki leta 1958. Ne. Prvi po vojni v socialistični Jugoslaviji se zasavski narod spomne spet štrajkati. Ne. Zakaj? Preprosti ekonomski razlogi. Neke božičnice niso dobili, pa neka plača in tako. Pa ker so bili pač navajeni, so znali na ta način. Da se na ta način pove. Na ta način se pač pove stvari, ki ne klapajo. Ne. No in potem so pa v 70. letih je pa izbruhnila energetska kriza, ki je trajala do leta 1986 praktično. In takrat so pa rudniki spet dobili veljavo, ker je bila parola, da se je treba zanesti na domače vire. No in v 90. letih je pa prišel končno denar od tega bencinskega dinarja, tudi za sanacijo energetike. In bila je misel, oziroma kar prepričanje, da bo zgrajena tudi termoelektrarna 3. In takrat se je šlo v posodabljanje rudnikov. Takrat je bil že rudnik Zagorje v bistvu že odpisan. No, in Trbovlje pa Hrastnik še, ne? Tako. No in potem s tem referendumom leta 1999, ki je pač dokončno povedal, da termoelektrarne 3 ne bo, ne. Sledi potem naslednje leto zakon o zapiranju rudnika in prestrukturiranje regije in potem je šlo seveda navzdol in leta 2013 so iz te jame Ojstro zadnje tone premoga spravili na površje. Ampak čisto zadnja stavka? Je bila pa 2014. Leto kasneje. Je tako. Precej časa traja ta postopek zapiranja, potrebna so vzdrževalna dela. Seveda so se tukaj dogajale zgodbe, pač predčasno upokojevanje, nekaj prav, nekaj narobe. No in po vojni, po odcepitvi, ko smo spet zamenjali družbeno-ekonomski sistem, so sindikati spet dobili isto veljavo oziroma isto nalogo, kot so imeli pred drugo svetovno vojno, torej se boriti za delavske pravice. In sindikalisti so potem stopili v prve vrste in zakuhali še zadnji štrajk leta 2014, ki je bil, kot se spomnimo, ne, zelo podprt strani javnosti in medijev. Zdaj recimo, da je tak močen vpliv rudnika v teh krajih, je seveda povezan tudi s tem, da je večina prebivalcev bilo zaposlenih v rudniku ali v nekih podjetjih povezanih z rudnikom. Kako pa so v tistem času, rekli ste tam 8.000 ljudi, novačili in pridobili ljudi, da so prišli delati v rudnik? To ni bilo lahko delo, to je bilo težaško delo. Na kakšen način?
Ja, v bistvu se je rudnik ponujal kot neka rešitev za recimo odvečno kmečko delovno silo. Ne, kmetije so se drobile, otrok je bilo veliko, naslednikov kmetije veliko, podedovati niso mogli vsi. Eden je podedoval, ostali so bili nekako, bomo rekli, višek. Ne? In rudnik se je v tem pogledu kar sam ponujal kot dobra rešitev. Razen tega je ponudil tudi rudniško stanovanje, ker ni bilo malo, a ne. Res je, da so bili potrebni določeni izpolnjeni pogoji, da si vsaj 5 let delal pri rudniku, da si imel družino, ne, in tako naprej. Ampak ja, ne. In tudi majhno stanovanje, pa vendarle stanovanje. Zraven tega je bila še neka rudniška ohišnica, ki je bil tudi plus, da si nekaj iz hrane pridelaš sam. Potem so bile tukaj še neke druge bonitete, recimo ta deputat, se pravi ogrevanje, ne, s tem deputatnim premogom in redni, kakor toliko redni dohodek, pa še omejen delovni čas. Sprva res 12 ur, ne, kasneje od 92. leta naprej 8 ur. Če pogledamo recimo razmere na kmetih, tam se delo v bistvu nikoli ne konča. No, pa še nekaj je treba omeniti. Knapje so veljali za dobro partijo, za se poročiti. Ne? Tudi v družbi so veljali, ne? Kot knapi so bili kar visoko štet. Ja, knapi so bili v bistvu na nek način v delavskem razredu, med proletariatom, so bili v bistvu aristokracija. Ker so bili plačani, čeprav so premalo, ne vemo, okej, ne, ampak bistveno več kot na primer tekstilne delavke v Litiji. Ta stalni dohodek je bil seveda zelo privlačna reč, ne. Poleg tega so se radi tudi, radi so se lepo uštimali, bele srajčke poštirkane, ne, ob nedeljah. Ne. Skratka, bili so prav tarča za dekleta, godna za ženitev, ne. Tako da neki prednosti je zagotovo ta rudarski stan imel. Pri marsikom je potegnilo tudi to, da so bili rudarji zelo tovariški med sabo. Da so bili prijatelji, tovariši, skupaj delali, skupaj živeli, skupaj zahajali v gostilne. Kamerati, kot še poznamo. Kamerati, ne. In to so prijetni občutki, da nisi sam, ne. Živeli so skupaj v kolonijah, kjer je tudi vladal en poseben stil življenja, ki je kolonija vse videla, vse vedela in tako naprej, ne. Druga plat zgodbe je pa ta, ne, da je bilo delo zelo nevarno, da so bili dejansko soodvisni drug od drugega, da so si morali pomagati. Delo skratka nevarno, včasih so plačila izostala, plačani premalo. In če so štrajkali, prva stvar, ki jim je grozila, je bila izguba stanovanja. Ne? In ko sem prej omenjala, ko se je začela ta ekonomska kriza pred drugo svetovno vojno, recimo leta 1923, ne, ko jih je bilo samo še polovica, ne kasneje, polovica zaposlenih, kaj so hoteli po velikem štrajku, spokali in v tujino, ne? Ekonomska migracija v Francijo, v Belgijo, na Nizozemsko in tako naprej. Nekam, kjer je boljše. Nekam, kjer je boljše, seveda. Ne. To je bila pa druga plat, se pravi nevarnost in večni strah, ne sam zase, ampak za družino. Če boš štrajku, lahko greš iz rudniškega stanovanja, te vržejo ven. Ne. Se pravi, je v bistvu rudnik oziroma lastniki so imeli nekaj, da so jih držali. Jeklene špage. Zdaj pa govorili smo ves čas o rudarjih, pa tudi o družinah, zelo pomembne so pa za Zasavje vedno bile tudi ženske. V resnici so one zelo pomembno vlogo igrale, čeprav izven rudnika. Kakšna je ta zgodovina? Tudi prvi upor je bil prav ženski. Seveda. Na dnevnem kopu na Dobrni so 1876 z lopatami nagnale Štajgarja, ki jim je hotel odtrgati od plače neki krajcarjev. In to je bil prvi zabeleženi uradni upor. Ženske so ravno tako kot moški delale pri rudniku, kasneje tudi v tovarnah, praviloma dokler se niso poročile. Potem so ostale doma, skrbele za družino in otroke, kar je bila velika umetnost. Z eno plačo in številčnimi družinami je bilo težko shajati. In bile se v bistvu podobne svojim možem, ne? Klene, jeklene, trde, ne? In iznajdljive. Zelo. Po drugi svetovni vojni je pa socializem kot parolo vpeljal enakopravnost,
Ne? Ženske smo dobile volilno pravico s prvo ustavo po drugi svetovni vojni in najvišja vrednota je postala delo. In ženske so se množično zaposlovale v tako imenovanih ženskih fabrikah, ki niso imele organskega nastanka v Zasavju, ampak so bile mogoče derivati nekih drugih fabrik in so v Zasavju postavljali pač to, recimo šiviljska industrija, Lisca, Ipos in tako naprej, ali pa Iskra in take zadeve. Ne. Skratka, tudi ženske zaposlene, poleg tistih 3 vogalov, ki so jih že itak podpirale doma, So šle še v službo. So šle še v službo, ja. Ampak njihovi spomini so lepi. One so se počutile dobro, spet so bili neka ekipa, imele so svoj dohodek, prvič. Ne? In kar je pa spet povzročilo, da imaš nekakšen drugačen položaj, tudi v družini. Ne? Tako da bi rekla z ramo ob rami, ne? Z možmi. In potem, ko je po odcepitvi Slovenije od Jugoslavije, ko je pač ta izguba jugoslovanskih trgov povzročila množično zapiranje delovnih mest, približno 60% delovnih mest se je v Zasavju izgubilo v prvih 10 letih po odcepitvi. Ne. To so grozne številke. In med prvimi so bile seveda tudi ženske. Ne. In takrat je bil res ta velik prepad se je začel dogajati. Tako, takrat se je začel ta res velik prepad. Teh 10 let je bilo res precej bolnih. Se je takrat tudi vzdušje v regiji spremenilo verjetno? Seveda se je, nekako bolj vse skupaj je postalo depresivno. Kako ne bi, ne? Če si prej navajen, da zadeve potekajo, da so te fabrike so bile v bistvu kot neki, kaj bi rekla, nek generator vsega življenja, vsega dogajanja. Fabrika je poskrbela, da si dobil stanovanje, preko sindikatov, ozimnice, počitnice in tako naprej. Potem je bilo naenkrat vsega tega konec. Ne? In ljudje v bistvu neopremljeni za kaj pa zdaj naprej. Ne? Z nekim tudi, bi rekla, z nekim specifičnim znanjem. Ne? Se pravi, za nekaj, kar je pariralo težki industriji in pa temu delu z rokami. Ne? In ko se je to vse skupaj končalo, kaj pa zdaj naprej. Ne? Takrat so bile res žalostne zgodbe. Ne? Zdaj pa, če se vrneva še malce nazaj, prej smo govorili o ženskah, vemo, da so bile gajstne, pa so tudi še danes Zasavke, sploh če jih primerjamo z drugimi po Sloveniji. So se knapi znali kar poveseliti, pa kaj spiti, pa tako. A so znale jih one spraviti domov, pa tako? Imamo kako tako zgodbo? Ja, če niso zraven sedele, ne. Se pravi, so se tudi znale poveseliti in pozabavati? Seveda, kar je fino, ne. Se pravi, z ramo ob rami. To v bistvu gre vprašanje v smeri, kako so ohranile dohodek, ne? Da ni šel v gostilno. Marsikje je bila navada, da gre kar žena po plačo na rudniški obrat. Ne? Drugje pa je bilo bolj žalostno. Recimo, marsikdaj se je zgodilo, da je že kar pol plače takoj izginilo. Gostilni pustil. Tako, ker je bilo pač treba, ne? Izgovor je bil ta, da te grdo gledajo kamerati, če ne greš. In potem so se morale znajti, kakor so se vedle in znale. Načeloma se je v začetku takoj po plači jedlo dobro in mnogo. In kasneje čez dalje slabše. Včasih se je bilo treba tudi kaj izposoditi. Seveda zdaj to je neka splošna slika, ne? Čisto posplošeno, drugače pa od primera do primera, boljše gospodinje, slabše gospodinje, kakorkoli. Je pa iz te pijače, to je bila neka v bistvu kar neka obligacija, da se po šihtu zaviješ v gostilno s to svojo partijo, s katero so delali. Ampak tudi zaradi tega so morda bili tudi bolj povezani. Zagotovo. To so današnji team buildingi. To je izraz, to so današnji team buildingi. Mogoče bi še danes kdo raje šel na takšen team building. No to. In ženske včasih so prišle po nje, pejte domov, ne? Včasih ne. Potem so se primerno podkrepljeni znali možje obnašati grobo doma. Ni bilo malo pretepanja, vzgoja s trdo roko otrok, včasih tudi ženske, ne, tudi žene. So pa tudi povedali za primere, da je mož mrtev pijan se zgrudil doma, žena je vzela širakl
torej tista naprava za odpiranje štedilnika železna, ga premlatila na žive in mrtve. In ko se je zbudil, ga je še obtožila, da sploh ne ve, kdo ga je, da se nič ne spomne. Okay. Kje so te premlatili? So krmele vojaške metode. Ja, je bilo treba. So se znašle. Ne? In so še vedno, se mi zdi, taka bolj, bi rekla, klene. Ne? Ženske ostale. Ja, seveda. Ne? Zdaj pa, če nadaljujeva, po tem, ko je začelo vse upadati, brezposelnost je bila vse večja, torej pač to, kar na hitro se je zgodilo, če govorimo o 1000 in 1000 ljudeh. Kaj pa potem, kako ste vi spremljali tudi to obdobje, ko se je počasi začel rudnik zapirati? Se mi zdi, da ljudje dolgo niso doumeli, da se zapira, razen tisti, ki so to občutili na svojih colngah. Mnogi pa dolgo časa niso delali, da je tega res konec. Ja, nekako je res bila, mislim, eno zelo depresivno obdobje bilo to in resnično, kot da ne bi dojeli, da je to neizbežno. Ne. Še vedno je bilo v zraku neko pričakovanje, da bo ne vem, kdo pomagal, država, ne vem, nekaj. Ampak, ko se jaz spominjam tega časa, ne, niti ni bilo neke pametne vizije in strategije, kaj pa zdaj naprej. Ne. Vse je bilo nekako, bolj bi rekla, razdrobljeno. Malo tukaj, malo tam, nekaj denarja je šlo v te sanacije od rudarjanja, uničenih struktur, površin in vsega tega. Odpirale so se neka nova podjetja, tudi so bila marsikatera kratkega veka, takrat smo se v bistvu vsi še učili kapitalizma. Ne? Sej, to je bil nov sistem, ne? Mnogo je bilo teh vzponov in padcev in neko tako zelo nesigurno obdobje. No. Mislim, da se je zdaj to počasi nekako, da se je to umirilo, da zdaj vendarle so neka skupna prizadevanja, ki grejo bolj ali manj v neko enotno smerno. Vi ste bili dolga leta v muzeju, zdaj pa v bistvu ste celo se odselili, niti ne samo, da niste v muzeju in malo od dlje, tam iz Primorske, kukate proti Zasavju. Kako zdaj vidite Zasavje? A je čas za nov vzpon? Imamo to? Težko bi rekla. Jaz ne vem, kako. Jaz v bistvu še vedno ne gledam Zasavja od daleč, ne? Ker jaz sem še vedno Trboveljčanka. Tudi če živim drugje, je to pač to, kar sem prej rekla. Ne? Imaš v svojem zapisu in to pač si. Ne? In zakaj bi bil kaj drugega, če si to in je to čist v redu. Ne? Tako da vedno vesela, kadar pridem v Zasavje. Luštno je to, da se na cesti kar naprej ustavljaš. Živijo, ne? Ta sproščenost, kako si, ta naravnost, ko ti ljudje kar lepo naravnost povejo, kar je treba vedeti, ne? To nas mogoče malce loči od drugih. Ja, ne, tako. Skratka, ne bi mogla reči, da sem nek nepristranski opazovalec Zasavja, zagotovo nisem. Ga je toliko v meni, da se ne morem postaviti na neko zunanjo točko in ga gledati od zunaj. Mogoče edino to bi lahko rekla, da se mi zdi, da smo včasih Zasavci silno zaverovani sami vase, da mislimo, da smo kaj, ne, posebnega. Malo smo, ne, ampak tukaj pa tudi ne. A smo mogoče sami zavirali nekaj časa nove zgodbe, ravno zato, ko smo se oklepali starih? Ja, najbrž res, ne, ker enostavno zdi se mi, da res nismo zmogli, nismo pravi čas zmogli tega preskoka, tega soočenja z realnostjo. Konec je. Od tu naprej bomo drugače. To je eno. Drugo pa, kot sem že prej omenila, se mi zdi, da preprosto niti znanja ni bilo. Kako, ne? Na nek način zaverovani sami vase, bomo že, nekako, ne? In ne vem, če smo, no. Upam, da smo. A vas kaj preseneti zdaj, ko pridete nazaj v Zasavje? Na koliko časa recimo pridete na vsake tok, nekajkrat na mesec? To se je zdaj malo grdo slišali. Preseneti me to, da je vedno enako. Okay. Se pravi, ljudje, občutek, ne? In zgradbe, in ceste, in da v bistvu ni nekih velikih... Ni nekih hudih razlik, no. Ki bi si jih mogoče pa želeli? Absolutno. Da ta preskok v glavah je viden tudi na ulici, evo, ne? To. Ja.
Kaj si želite za Zasavje? Je to že to? Da bi bila ta odskočna deska, na kateri zagotovo zdaj Zasavje je, ne, tako močna, da bi Zasavje odgnala visoko. Jaz upam, da ga bo, no. Da so zdaj res neki taki načrti s temi visokotehnološkimi podjetji, z vlaganji, z vsem tem, da si bo mogoče Zasavje spet pridobilo neko tako slavo, kot jo je že nekoč imelo, vendar na drugih področjih, ne. Res je, da je tehniškega znanja v Zasavju toliko, da bi ga bilo škoda ne izkoristiti. Jaz mislim, da je zelo smiselno, da zaključiva to zgodbo z eno zelo zasavsko značilnostjo, in sicer psovke. Zasavci imamo kar nekaj teh besed in načinov, kako se pogovarjamo, ki je mogoče v nekih drugih regijah žaljiv, nam je pa to čist normalno. Ja, to je pač del nekega pogovornega jezika, ne. Tudi kletvice in psovke mnogokrat izvirajo iz nemščine, ne, nekaj je pa originalnih naših ali pa prinešenih recimo iz nekdaj bratskih republik. Knapje pri svojem delu se niso ravno šparali, ne. Jezik je bil tak kot delo, no, trdo, kleno, ne. Tudi po fabrikah je bilo približno enako vzdušje in seveda se je tak način pogovora nadaljeval tudi doma. Tako da so tudi otroci se že kar v najzgodnejših letih naučili vsega, nad čemer so včasih obupavale učiteljice v šolah. Ampak je postalo jasno, da je to pač nek neizbežen del neke naše pravzaprav del kulture. Identitete, Ja. ne, recimo, že tako pač, ne. Nič ni hudega, če te pozdravijo s kako kleno zasavsko, no. Ne jemljemo za hudo. Boste kako tudi povedali? Kar dejte. Ne, kar vi dejte. Jaz mislim, da vsi vemo, o čem govorimo, a ne? Seveda. Ja. Je pa to res treba vedeti, da v Zasavju nima take moči oziroma ni tako grobo mišljeno, kot se sliši. Nikakor ne, saj to pravim, da ni hudega, če te tako nagovorijo, da pač veš, da to je del pogovornega jezika, a ne? Ne zato, pač. Vrneš z enako mero. Tako. Ja, nič, jaz se vam najlepše zahvaljujem, prav prijeten pogovor. Mislim, da smo veliko povedali, pa še ogromno nismo. Mogoče še za kdaj drugič, zaenkrat pa. Hvala tudi vam.